Papež Frančišek je pri splošni audienci spregovoril o velikonočnem tridnevju, ki se začne z mašo zadnje večerje, ki poudarja pomen Evharistije in umivanju nog, ki ponazarja služenje Bogu in bratom. Če k obhajilu pristopimo, ne da bi bili iskreno pripravljeni umiti drug drugemu noge, ne priznavamo gospodovega telesa, je poudaril papež. Ob obredu Velikega petka se je ostavil ob Jezusovih besedah, dopolnjeno je. Ob tem je omenil številne ljudi, ki so skozi stoletja svojim pričevanjem pokazali svojo dopolnitev v Kristu. So bili obezni, izpostavil je pred leti umorjenega italijanskega duhovnika Andreja Santora, pa tudi novodobne mučence. O velikonočni vigiliji, ko smo v pričakovanju Jezusovega vstajenja, je papež dejal, da prav tistite mi, Kristus prižge ogen Božje ljubezni, si prekinetemo in naznani nov začetek. Naše življenje se ne konča pred kamnom groba, naše življenje gre čez z upanjem v Kristusa, ki je vstal ravno iz tega groba. Kot kristjani smo poklicani biti jutranja straža, ki zna prepoznati znamenja ostalega, kot so to storile žene in učenci pred grobom ob zori prvega dne tedna. Papež Frančišek je ob koncu splošne audience v nagovoru poljskim romarjem spomnil, da obeležujemo 2. aprila 10. obletnico smrti svetega Janeza Pavla II. Spominjamo se ga kot velikega pričevalca trpečega, umrlega in vstalega Kristusa in ga prosimo, da posreduje za nas, za družine in cerkev, da bi luč vstajenja odsevala z vseh senc našega življenja in bi nas napolnila z veseljem in mirom, je dejal papež Frančišek. Janez Pavel II. Je umrl na predvečer nedelje Božjega usmiljenja 2. aprila 2005.